Dobar dan, draga mladina. Tokratni premislek bo nosil naslov Kolaboracija in odporniška gibanja. Govorili bomo o tem, kako so se prebivalci Evrope odzivali na okupatorja oziroma na okupatorske države. Odzivi so bili seveda različni. Nekateri so pred okupatorjem zbežali v drugo državo, tako kot recimo jugoslovanski kralj Peter je zbežal v London, v Anglijo. Nekateri so čakali na boljše priložnosti, boljše čase, nekateri so organizirali dejaven odpor proti okupatorju, nekateri pa so z okupatorjem sodelovali, načrtno tudi prostovoljno. Kolaboracija pomeni sodelovanje z okupatorjem, ampak kolaboracije je veliko vrst. Imamo tako kolaboracijo, ki je dopustna in tudi nekako normalna, zato da človek nekako normalno preživi, in imamo kolaboracijo, ki je nedopustna. Imamo kolaboracijo oziroma sodelovanje z okupatorjem, ki je prostovoljno ali pa prisiljeno in včasih tudi kaj vmes. Vsekakor je etično nedopustno oziroma moralno nesprejemljivo, da so nekateri posamezniki in skupine sodelovali z okupatorjem, torej nacisti, fašisti, prostovoljno zaradi lastnih koristi, bodi si ekonomskih ali političnih, ali ker so se celo strinjali z ideologijo fašizma in nacizma, torej ideoloških razlogov. Takim primerom, torej sodelovanju z okupatorjem prostovoljno zaradi lastnih oziroma političnih koristi in ideološkega strinjanja, rečemo tudi kvizlingi. Kvizlinštvo je imenovano po norveškem nacistu, Vidkunu Kvizlingu, ki se je strinjal z idejami nacizma in je Hitlerju pomagal pri prevzemu Norveške. Tak primer je recimo tudi Ante Pavelić, ki je vodil ustaško-hrvaško državo NDH. Tak primer je tudi Milan Nedić v Srbiji ali pa francoski general Henri Petain, ki je vodil višijsko Francijo. Poglejmo sedaj še odporniška gibanja. Torej, to so bila različna gibanja po Evropi, ki so se upirala okupatorju oziroma njihov cilj je bil, da prežene okupatorja in osvobodijo domovino. Tega so se lotili lahko na pasiven način ali pa bolj aktiven. Pasivno pomeni, da so nagajali oziroma ovirali okupatorja, širili propagando proti okupatorju. Medtem ko aktiven način je bil, da so se povezali v odporniško gibanje. Torej, da so z gverilskim bojem nekimi napadi ovirali in skušali pregnati okupatorja. To so bila različna partizanska gibanja, ki so v nekaterih deželah, državah prerasla tudi v vojaške enote, ki so bile lahko tudi uspešne. Najmočnejša taka partizanska gibanja v Evropi so bila v Sovjetski zvezi, v Jugoslaviji. To gibanje je v Jugoslaviji vodil Josip Broz Tito. Znano je francosko odporniško gibanje, ki ga je vodil De Gaulle, ki je sicer bil v izgnanstvu v Veliki Britaniji. Zelo močno je bilo tudi odporniško gibanje na Poljskem, potem v Italiji, predvsem po letu 1943, ko se je Italija predala, pa recimo v Grčiji in še kje. Ponekod pa so bila odporniška gibanja razdeljena, torej v eni državi je bilo več smeri, predvsem zaradi političnih delitev. Nekateri so zagovarjali idejo, da se obnovi država tako, kot je bila prej, drugi pa so videli v vojni tudi priložnost, da pridejo na oblast oziroma, da izvedejo revolucijo, drugačen družbeni red, taki so bili seveda komunisti. Dejstvo je, da so odporniška gibanja pomagala zahodnim zaveznikom pri boju proti fašizmu in nacizmu in da so skupaj premagali to veliko nadlogo Evrope. Res pa je, da je z nekaterimi odporniškimi gibanji prišlo tudi do zamenjave oblasti in da so na oblast prišli novi totalitarni sistemi, tako kot je bilo v vzhodni Evropi, kjer so si po koncu vojne oblast izborili komunisti. Lepo vas pozdravljam in upam, da se vojna v Evropi nikdar več ne ponovi. Srečno!